gledate oddajo Klepet ob kavi. Dobro novico imam, osteoporoza. Če imate težave in izzive na tem področju, v roku 2 do 3 let lahko, da teh težav ne boste imeli več. Lahko, da boste povsem pozabili, da ste kadarkoli imeli izzive s kostmi, kaj ti kostne celice potrebujejo ravno toliko časa, da se obnovijo. Torej, če boste jedli ustrezno hrano, počeli ustrezne stvari in dodali ustrezne dodatke, tukaj bomo govorili predvsem o mineralih, potem lahko, da bo to pa se za vas. Zdaj pa, katera bo ustrezna prehrana, ki jo je treba dodati, izločiti, na kater organ se moramo fokusirati, to boste presenečeni, o tem bomo danes govorili. Zato vzemite si pisalo, vzemite si zvezek, kajti čas je, da osteoporoza postane preteklost v vašem življenju. Vi lahko to sami zrihtate. Marija, lepo pozdravljena, dobrodošla. Dobar dan. Preseneti nas, ko izvemo, da finta osteoporoze ni, da gremo zdaj dodajati kalcij, ampak da moramo krepiti želodec. Tako je. Kalcija v resnici dovolj pojemo. V vse mogočih oblikah niso pa vse te oblike za nas sprejemljive oziroma naše telo jih ne more predelati tako, da naredi tak biološki kalcij, ki ga kosti lahko usrkajo. In začne se stvar v želodcu seveda. Z osteoporozo se ponavadi srečujejo ljudje tam po 40. letu starosti. Ravno takrat se znižuje kislina v želodcu, se zmanjšuje njena količina, zmanjša se proizvodnja encimov. Ampak zdaj bojo nekateri rekli, pa jaz imam glih problem, da imam premalo kisline. Večinoma imamo premalo kisline, ampak včasih se pa zdi, da jo je preveč. Tako. Ampak to je zmotno, to nas malo želodec naredi eno malo fintico z nami, zato ker refluks rabi impuls od želodca, kadar je veliko kisline, da se zapre. Če jo je pa premalo, se pa ne zapre in gre kislina počasi gor v požiralnik in to zelo boli in peče in imamo občutek, da je kisline preveč, v resnici je premalo. Torej, če povzameva, kadar je tukaj težava osteoporoza, je prvo, kar moramo krepiti, želodec. Ja. Dobro. In želodec najlažje okrepimo na ta način, da ga nehamo preutrujati. Se pravi, mu ne damo veliko hrane naenkrat, ampak zmanjšamo obroke. In pa ne damo mu več stvari naenkrat za prebavljati, recimo kombinacijo ogljikovih hidratov in beljakovin, to je pogubna kombinacija. Deva to pogubo točno določi. To pomeni, da se na krožniku sreča ja, kaj? Tako. Krompir pa šnice. To je nesprejemljivo za želodec, ki ga želimo okrepiti. In zato bomo vedno ogljikove hidrate pojedli najprej. Se pravi, ali krompir, testenine, kruh. Fino je, če pred obrokom naredimo predjed iz solate, ker bomo še encime dobili zraven. Ampak šele na koncu bomo uživali nekaj beljakovinskega ali pa fižol. In pa teh ogljikovih hidratov ne smemo dodajati kisline. Se pravi, kis ali pa limona odpade. Kis ali pa limona odpade? Ja, zaradi tega, ker kislina blokira presnovo ogljikovih hidratov in potem imamo kepo v želodcu in spet stvar ne gre naprej. Ok, torej, najprej, če gremo zdaj na kosilo, najprej pojemo solato. Tako je. Potem gremo pojesti krompir, testenine, riž, priloge, ne? Kaše. Ja. In na koncu, torej beljakovine, ali je to za meso, ali so to stročnice, ali je to karkoli že? Ali karkoli, ja, tofu, alge, recimo. Te stvari pridejo na koncu in pa vsak ta del obroka mora biti količinsko malo manjši. Pa še ena stvar je zelo pomembna, žvečenje. Vsako stvar moramo res dobro prežvečiti, tako da tekoča gre naprej v požiralnik, ne pa še v koščkih. In potem zelo hitro v enem tednu, ampak res v enem tednu se vidi razlika, kako je želodec naenkrat boljši, nič ne boli, nič ne tišči, nismo lačni, kljub temu, da zmanjšujemo obroke in mnoge druge težave, recimo boljše spimo, no, to je tudi pomemben dejavnik. Torej, manjši obrok večkrat prežvečimo. Tako.
manjši obrok večkrat prežvečimo. Dobro. Dobar, imamo pa zelo hudo težavo, želodcem je pa boljše, da v enem obroku jemo samo ene vrste hrano. Uh-huh. Samo ogljikove hidrate ali samo beljakovinsko ali samo solato. Uh-huh. Pa bo še boljše. Torej, danes govorimo o osteoporozi in o tem, kako se jo rešiti. V 2-3 letih se jo lahko dejansko popolnoma odrešimo in kot smo torej slišali, začnemo z želodcem, torej da okrepimo želodec. Ena stvar, ki je zelo malo poznana, a tako bistvena pri osteoporozi je razkisanje. Tako je. Kajti, če je telo zakisano, potem porabi večino kalcija in to tistega najboljšega organskega kalcija za to, da se razkisa, da postane bolj bazično. In potem tisti kalcij ne more priti do kosti. Zaradi tega je spet zelo pomembno, kaj in kako jemo. Potem smo poskrbeli, da se ta zakisanost ne bo naredila. Ampak vsekakor je treba iz prehrane vršiti rafinirana živila ven. Rafinirana živila ven. Tako, na klepetopkavi.si najdete priročnik, elektronski priročnik o alkalizaciji, torej to je razkisanju telesa, kjer najdete točno, katera hrana je bazična, katera je neutralna in katera je kisla. Zato, da tisto, ki je kisla in zakisa, damo stran in uživamo več bazične oziroma alkalne hrane. Torej, če jaz prav razumem, Marija, ne dodajati kalcija noro, ampak razkisati se, tako, zato da tako, bo telo... Da telo uporabi tisti kalcij, ki ga že ima, kajti drugače se nam nabira v mišicah, v sklepih in imamo pa druge težave. Razkisanje se začne tudi s tem, da začnemo uživati živila, ki so jih naši predniki veliko več jedli. Recimo prosena kaša bi se nujno morala vrniti na naše jedilnike. Še posebej pri otrocih. Da, prosena kaša, mati naša, ne? Ja. Sam da je kaša. Odlično, torej prosena kaša. Zdaj, hrana danes, verjetno je pomembno, da zberemo ekološko oziroma iz biodinamične pridelave, ne? Ja, ta absolutno. Potem tudi veliko boljše deluje za lase. Kako pomembno je dejansko hranljivost hrane danes? Imamo recimo en posnetek, ki si ga bomo tudi pogledali in sicer, kjer so pogledali prevodnost različnih živil in ugotovili, da imajo zelo malo mineralov, zelo bistveno manj vitaminov. Tudi eno študijo sem gledala zadnjih 50 let, kako je do 35-40% vsega tega manj, da ne govorimo, da ogromno hrane niti ne raste na soncu in podobno. In kot vidimo v tem posnetku, torej lučka se ne prižge, med tem, ko dodamo torej minerale, pa se dejansko zadeva zrihta. So res tako ključni ti minerali, ki bi jih sicer dobili v hrani? Ja, naši predniki so jedli hrano, ki je zarasla v tleh, ki so se sama gnojila, dobesedno. Z modernim kmetijstvom smo hoteli večje pridelke in smo dejansko osiromašili tla. In zdaj minerali pa v telesu, prva stvar, ki jo naredijo, je razkisajo telo. Mineral je tisti, ki bo odigral vlogo reducenta in razkisal oziroma bo antioksidant. Tako da se ne bojo pol prosti radikali še podil po telesu. In če minerali dejansko tvorijo naše encime. To je bistveni sestavni del. In trebušna slinavka ne more tvoriti encimov za prebavo, če nima mineralov dovolj. In je spet tukaj pomanjkljivost. Tako da telo začne črpati minerale tam, kjer so. To je pa lasje, nohti, potem zobje in pa kosti na koncu. Tako da nujno pride do tega, da kosti postanejo krhke. Če pogledamo še malce statistike, lahko vidimo, da vsakih 30 sekund pravzaprav v Evropi nekje poči. Govorimo seveda
o tem, da je vendarle po 30. letu starosti resnično zelo napredno izgubljanje kostne mase. Predvsem pri ženskah se pojavi tudi v času menopauze, o tem smo že govorili, sicer pa statistika kaže, da se z osteoporozo sooča več kot 40% žensk nad 65 let v Sloveniji in pa nekaj manj torej moških, sicer pa vsaka druga ženska in vsak peti moški nad 50 leti, statistika torej potem kaže, da naj bi imeli težavo s tem. Torej, danes smo odkrili, da se je potrebno ukvarjati z želodcem, da je potrebno jesti manjše količine in dobro prežvečiti, pa seveda več nevtralne bazične hrane, zato da pridemo do razkisanja. No, Jelena pa je govorila tudi o tem, kako pomemben je pravzaprav bor, in na kakšen način deluje, poglejmo si. Bor pa pomaga ravno pri tem, da pri tej imitaciji tudi samega estrogena, da se dejansko ne izgublja to kalcij iz kosti, se pravi kostna gostota ostaja boljša, pa hkrati zaradi te njegovega vpliva na sam kalcij zmanjša izgubo kalcija za 40%. 40%? To sploh nima jih na številka. Se pravi, wow. res izjemno pomembna zadeva. Tam so, tudi se spomnim, mislim, da je Majka, Mauricius, nekaj tazga, tam ga imajo veliko manj v vodi, sami in hrani in tako dalje. In so imeli že veliko težav, recimo artritis, reuma, s tem se spopadajo, zaradi tega, ker dejansko ni dovolj bora. Pa tudi za vitamin D, recimo spodbuja samo aktivnost vitamina D. Tako da en tak zanimiv mineral, pa ga ne omenjamo tako pogosto. Se pravi, ženske v menopauzi morajo ful gledati tako, na to. Tako, res je. Če želijo tudi ohranjati dobro kostno gostoto, da ne pride recimo do osteoporoze, osteopenije, ker vemo, da niso samo minerali, ampak hkrati tudi hormoni so izjemno pomembni za ohranjanje tega dobrega zdravja kosti. Tako danes bomo še govorili o mineralih, tudi zaupali, katerih 10 kapljic je nujno treba dati takole v vodo in s tem tudi začeti dan. Tale trenutek pa zelo zanimivo, kako nas pravzaprav ne samo hrana, tudi pijača razkisa in v tem posnetku so uporabili eno penečo, zelo znano penečo pijačo, ne? Ki kar precej prispeva k temu. In sicer zakisanosti. In torej, če pogledamo, na desni strani je torej tekočina, ki kaže na to, kako je ta peneča pijača to tekočino torej zakisala, kako to zakisa v našem telesu. Kaj pa torej se zgodi, ko dodamo ustrezne minerale, torej to so različni minerali v kapljicah, v trenutku se barva spremeni, kaj to pomeni? To dejansko pomeni, da se pH izboljša. pH pa je torej tisto, kar označuje stopnjo zakisanosti oziroma alkalizacije v našem telesu. Torej, neverjetno, kaj vse lahko naredimo sami in kako lahko prispevamo k temu, da s tem nekako nimamo težav, ne? Ja, včasih je bila dostopnost do te kvalitetne hrane veliko boljša. Otroci smo jedli sadje in zelenjavo, še surovo in smo res dobili dovolj mineralov. Medtem ko zdaj je hrana je osiromašena in pa otroci, če dalje več, je do rafinirano hrano, veliko sladkorja, slaščic in tudi odrasli, tudi ženske, ker mislimo, da moramo za vsako težavo jesti čokolado ali pa tortice. In dejansko po 30. letu se telo izčrpa. In tudi tle je treba biti pozoren. Že če se tem stvarem izognemo in se vrnemo k naravnim slaščicam, bo situacija veliko boljša. Če pa še dodamo v hrano minerale na kakršenkoli način, ali sočimo zelenjavne sokove, ali pa imamo kakšen pripravek iz himalajske soli ali morske vode ali pa kak drug naravni pripravek z pravilnim razmerjem mineralov, je situacija takoj drugačna. V bistvu v par dneh vidimo veliko razliko. Wow. In predvsem mnogo več samozavesti, ne? Da greš samozavestno okrog. Zdaj, če pogledamo še enkrat, zelo pomembno, torej osteoporoza, kako si pomagate sami. Torej, prva točka je, da se torej okrepi želodec.
Torej, okrepimo želodec, kosti pa želodec. Ha? Kdo bi si mislil, da dejansko so, da je to, kako je to povezano? Torej, sočasno ne uživajte beljakovin in ogljikovih hidratov. Torej, poglejte, kakšna je vaša prilogica in kakšen je vaš vir beljakovin. Torej, izogibajte se hrani, ki zakisa. In ta hrana, ki zakisa, je tudi v priročniku, ki ga dobite lahko zraven tudi zapisana, sicer pa preverite na klepetobkavi.si. Torej, na jedilnik vključite več prosene kaše, potem pa tudi neuluščen sezam, črno lečo, alge. Katere čaje in zelišča bi lahko še vključili? Vse tiste čaje in zelišča, ki imajo malo pekočo noto ali pa zelo aromatično, recimo rman je za ženske super, sploh za želodec, za vse ljudi. Potem origano, majaron, to dodajamo v hrano ali pa tudi kot čaj in pa koriandrova semena. Koriandrova semena. Odlična so za prigrizek, če jih malo popražiš. Ja, tako je. Mislim, zame je to odkritje tega leta. Ja, lahko tudi pikca soli zraven ali pa zraven kakšnih drugih oreščkov. Jaz jih dajem tudi v krekerje. V slane krekerje čudovit okus naredijo. Ja. Prav, res. Tudi v omake jih primešam, ko popražim zelenjavo, dam še koriandrove semena zraven. Fantastično. Torej, odlično. Torej, kopriva, rman, origano, timjan, kurkuma, ingver, žafran, vse to torej lahko tudi začnete uživati, tudi na tanši način se boste torej podprli. Poleg tega, da okrepite želodec, ne uživajte skupaj beljakovin in ogljikovih hidratov in pa več prosene kaše. Prosena kaša je fantastična za slane in sladke jedi. Tako je. Nekoč so rekli, ja, prosena kaša je otroška paša in so jo kuhali z mlekom. Danes jo kuhamo z jabočnim sokom ali pa z ananasovim sokom in naredimo slaščico. Dodamo še malo kokosove maščobe ali pa jaz jo zelo rada uporabim namesto riža kot rižoto, pa naredim s proseno kašo, rabi malo več začimb, dodam več kurkume, več džire, se pravi kumine in je res zelo okusna, lahka. Tudi mesojedi jo imajo radi, kljub temu, da ne dam mesa, ampak dam oreščke noter. Jaz pa dajem včasih, zanj sem naredila japonski suši, veganski sicer, ampak sem namesto riža uporabila dejansko proseno kašo. Ja, to je tudi možno. Celo zajdovo kašo gre, ampak prosena kaša je res vsestransko uporabna, ker jo lahko naredimo tako, da se drobi, da pade na razen ali pa da drži skupaj, če to rabimo. Tako da... Super je. Lahko prebavljiva, to je najbolj pomembno. Prav fantastična, tudi prosene palačinke. Evo, malce smo zašli. Torej, kaj še, na kakšen način še bomo krepili? Torej, krepili bomo pa predvsem tudi z minerali in z vitamini. In seveda ne pozabimo telovadbo, tudi telovadba je zelo pomembna. Evo, v nadaljevanju oziroma na spletni strani klepetobkavi.si pa še več o tem, katere kapljice dodajamo vsak dan po 10 kapljic, s tem dejansko začnemo, kajti le to bo poskrbelo za to, da dobimo ustrezne minerale v sledovih. To so torej tisti, ki jih rabimo čiš, mal, ampak vendarle so bistveni. V nadaljevanju bomo torej zaupali več informacij o tem, kajti to je tudi tisto, kar razkisa, ne? Tako je in to je fino spiti pol ure pred jedjo. Potem bo tudi vsi ostali procesi bolje delovali in pa te minerali bojo takoj prišli tja, kamor jih najbolj rabimo. Mogoče pred zajtrkom ali vseeno? Lahko ali pa pred kosilom je smotrno. Pred zajtrkom ponavadi jemo še kakšne druge stvari, kakšne mandlje. Pred večerjo pa verjetno ne, ker tukaj je tudi veliko magnezija, ne, da bi nas ne bi prebudilo. Ja, odvisno, kakšni smo. Za ljudi, ki smo bolj zaspani, je to zelo dobro pred večerjo spiti, ker takoj po večerji ne gremo spati, ne, smo še nekaj časa budni, se bolje zberemo, beremo kaj ali pa kaj ustvarjamo. Medtem ko tisti ljudje, ki so pa že itak preveč aktivni, pa mogoče res ne bi. Pred večerjo, rajši pred kosilom. Odlično. Torej, še kaj več boste izvedeli na klepetobkavi.si. Imate povzetek tega, kar smo sedaj govorili. Če je to primerno za vas ali za kogarkoli poznanega, sicer pa več o tem še v nadaljevanju, pa tudi svetovalke so vam na voljo na 026 200 230.